Planina leži tik ob hrvaški meji, zato je bila med vojno izpostavljena krutemu ustaškemu divjanju. V dveh dneh so pobili 36 moških in fantov, vas pa požgali. Takrat sem bila stara samo 8 dni, vendar po pripovedovanju mame in vseh ostalih sem to tudi pozneje tako globoko doživljala, kot da bi bila takrat že odrasla in bila prisotna. Mir je ponovno prinesel harmonijo sobivanja ljudi na obeh straneh meje. Poslanec Matjaž Han je v nagovoru dejal, da slovenski narod izhaja iz vrednot tovarištva, solidarnosti in socialne pravičnosti. Danes pa je vse to na preizkušnji. A že ni prišel čas, da kot neomajno sprememo dejstvo, da si je slovenski narod samo s partizanskim borom in odporom v drugi svetovni vojni zboril močne državniške temelje, in da smo na teh temeljih lahko v 90-ih letih postavili neodvisno in samostojno Republiko Slovenijo. Planina je sinonim za nezlomljiv slovenski duh in složnost, ko je bilo treba graditi domovino. Tudi danes za izhod iz krize potrebujemo takšno povezovanje. Zato je Han pozval politiko, naj neha zasledovati le ozke strankarske interese.